Piše pa bik na paši. Upam, ali ne upam. Dobro jutro. In res je še jutro. Ura je 5:30. Jaz sem v planini pod Golico. In zdaj štartam gor preko sedla Suha na malo Golico, Krvavko Golico. Potem pa se po malo bolj obljudeni poti spustim dol do koče in nazaj do izhodišča. Golica je velik ponos domačinov in Slovencev nasploh in je uvekovečena v Avsenikovi polki na Golici. Zaradi številnih izhodišč in različnih poti je lahko vzpon na Golico dolg od 2 uri pa vse do 4 ure in več. Tukaj je malo pomanjkljivo markiranje, gor se odcep še ena pot. Nobene markacije nikjer, ampak Garmin pravi, da bo ta pot bolj prava. Evo jo, nekje smo. Kakšne zanimive barve kamnov in skal. Pametno se tudi malo raztegniti. Zdaj, ko sem zaštartala, sem se malo segrela, sicer sem premalo oblečena za tako uro, ampak se bom segrela. Aja, pa spomnila sem se, da spakirana malca pripravljena je ostala doma v hladilniku. Ajde. Nekaj piše. Ja, to bi pa razložilo barvo kamnov. Železova ruda se je tukaj kopala. Kolesom do Javorniškega rovta, tja. Nekaj piše. Tamle spodaj sem prišla z asfaltne ceste, oziroma 10 metrov asfaltne ceste. Tukajle pa je bilo nekoč središče Savskih jam. Tukaj so bili rudniki železove rude, kar dobro urejeni. V odredbah je bilo določeno tudi prezračevanje, pa osvetljava in tako dalje. So pa tukaj seveda delali tudi otroci, stari 12 do 17 let, ki so bili vlačilni hlapci. Rovov je bilo kar nekaj, sicer pa je bilo rodišče dolgo 1200 metrov, široko 400 metrov in do 250 metrov globoko. Na delo v Savskih jamah se nanaša eden najstarejših rudniških redov iz leta 1381. So pa te rudnike leta 1904 zaprli zaradi visokih stroškov odvoza pa nekvalitetne rude. Sonček se že kaže v gozdu. Evo, tukaj smo prišli. Pa
1:50. Markacija je pa tukaj. Markacija meni prav tle, ampak piše pa bik na paši. Upam ali ne upam. Tam je tabla. Tale je prav, da moram iti tukaj, ampak grem jaz prva, če se da po cesti priti. Ni druge. Ojoj. Marička. Se res nisem najbolj šlank, ampak široka pa tudi nisem. Zaenkrat še nisem opazila bika. Ta krava, jaz prihajam v miru, nič ti ne bom, ti sem tam ostan. Kam? Marija, res? Ozes, vse je v redu. Si mi zablokiral pot. Ti tudi tam ostan. Ja, saj si priden, ja, ampak malo si pa me ustrašil. Pa ne tega jest, lega. Ne tega jest. Malo so se mi pa začele noge tresti. Golica je neporaščen vrh, ki se dviga severno od Jesenic in je del Zahodnih Karavank. To je tudi mejna gora in sicer na grebenu na levo pogledamo Slovenijo, na desno pa Avstrijo. Možnih izhodišč je več. Jaz sem štartala iz planine pod Golico, ki je tudi najbolj priljubljeno začetno mesto. Zato pa sem šla tako zgodaj. Planina pod Golico je na nadmorski višini 980 metrov. In jaz sem jo obrala po poti čez sedlo Suha, kjer vodi lahko označena pot in naj bi trajala 3 ure.
Tole bi znalo biti obetavno. No, če pa ni, pa ignorirajte. No, sem že srečala enega domačina na poti dol. Frajer je štartal 20 do 5 zjutraj. Bravo. Razlog, zakaj je na Golici takšna gneča spomladi, so narcise. Narcissus poeticus radiflorus, ali kot jim domačini rečejo ključavnice, ker imajo cvetove tako ozke, da jih žuželke ne morejo opraševati. So zaklenjene za njih. Tisoč 419. Mečkaj še. V slovenščini sicer poznamo preko 120 različnih imen za narcise. Niso pa to iste kot tiste na domačem vrtu, ker te naj bi dišale. To so trajnice s čebulico in so vetrocvetke. Njihovo rastišče pa je danes močno zmanjšano v primerjavi za nekaj desetletij nazaj, ker jih ogroža mehanizacija, košnja travnikov in pa gnojila s kalijem in fosforjem, ki še dodatno spodbujata rast regrata in trav, to pa izpodriva narcise. Dokler so listi narcis zeleni, je strupena za živino, zato so včasih na pašo gnali šele v avgustu, za košnjo so pa ti travniki primerni šele po 20. juniju. Drugod po Sloveniji v večjem številu narcise najdemo v Prekmurju, na Kočevskem, pa v dolini Zgornje Kolpe. Pa še kje drugje. Ampak nekako je ravno Golica najbolj zaslovela. Stol! No, drugič. Po grebenu gremo. Nekaj se oblaki zgrinjajo. Niso narcise lepe, pa so. Ajde, mala Golica. Skoraj si tu. Mislim, jaz sem tam. Evo je Avstrija. Tamle zadaj je Celovec. Pa Slovenija. Jo, kaki mogotci. Je pa začelo tukaj gor kar precej pihati in mi čisto nič to ni všeč. Bo treba hitro zamenjati majico pa vetrovko gor dati. Je pa pisal travnik zdaj. Ni več bel, ampak je odet v barve. Pot zaobide malo Golico. Tole pa Krvavka. Je pa zdaj naslednji vrh. Tisoč 646 metrov visoka mala Golica. Piha, gremo naprej. Pišuka, res piha. Sem hotela s dronom poleteti tukaj pod Krvavko, kjer so še narcise, ampak ne upam. Krvavko.
Pozdrav z Krvavke, 1784 metrov. Avstrija, Slovenija. Tam nekoč tako lepo obsijana Golica pa v megli not. Pravic povedano, pa čist nič kaj ne mika več. Če sem že tle, ne. Ne vem, če bo prebil ta sonček to meglo. Evo ga. Golica je sicer zelo razgleden vrh. Sem ne danes. Golica, 1835 metrov. Pa da vidimo, če kaj vidimo. Takole naj bi bila Celovec in Dunaj, Graz, pol pa tam Peca, pa Košuta, Mrzla gora, Krvavec, Stol, Šmarna gora, Ljubljana, tle dol bo Bled, pa Ratitovec, Blegoš, Pokljuka, Bohinj, Vogu, Triglav, Grm, potem so Stela, Škrlatica, Klek, Vršič, Kranjska Gora, Kepa, tam je Podmežak. Pazi to, Pošiljamo meglo Avstrijce. Zakaj piham, če tako piham. Sem se naveličala čakati, da bo sonce, ker konkretno me je že zanohtalo. Grem se v kočo malo pogret, pa nekaj pojest. Ja, pišuka, no. Nekdo z mene norce. Zdaj se bom pa spustila z grebena dol proti koči. Evo, tam sem prišla, isto je Krvavka. Pa dol do koče. Podkrepčala sem se, pogrela sem se, pojedla sem kranjsko klobaso, pa en čaj spila, 12,5 €.
v bistvu dobiš lesen pribor zraven, s katerim ne moreš kranjske klobase razrezati. Tam pri koči oziroma pred kočo je še klopca ljubezni. Zdaj nisem posnela, ker je bila zasedena. Potem pa sem šla v bistvu, če gledaš kočo, na levo stran od nje. Tamle zgoraj se še vidi. Plan je, da pridem dol do spodnje postaje žičnice, potem pa do slapa. In tako se stop že iz vrha do koče, pa tudi tukajle, ni najlažji. Zdaj vem, da tisti, ki ste vajeni visokogorja, ste vajeni takih poti, ampak mislim, da je Golica ena taka destinacija, ko se marsikater neizkušen in nepripravljen pohodnik loti. Obvezno palce. Jaz bi tudi rekla visoke pohodne čevlje, saj so ljudje v supergah tukaj, pa se je vse v redu, ampak če ti malo klecne noga, pa vseeno toliko zadrži gleženj, pa ne id z nule, ne prvi vrh, ki se ga boš lotil ali pa letos lotil, naj ne bo Golica, no. Koča na Golici stoji nad gozdno mejo na 1582 metrih. Nudi tudi ležišča. Odprta je pa od maja do oktobra ves čas. No, ima pa kar zanimivo zgodbo. Tukaj je nekoč stala nemška koča, zgrajena 1892. Kot odgovor je bila potem blizu postavljena še slovenska koča 1904. Obe koči pa so partizani med drugo svetovno vojno požgali, da ne bi služile Nemcem. Potem pa so se odločili na temeljih stare nemške koče zgraditi to. Otvoritev te koče pa je bila točno na 60-letnico obstoja planinskega društva Jesenice. To pa je zdaj že tudi 61 let nazaj. To je najbrž mala Golica. Koča, pa Krvavka je nad kočo, tam naprej pa Golica, ampak vrha se pa ne vidi. Tukaj gre pa zimska pot. Tako, tukaj gremo, ja. Saj veste, da me mika, ne? 7:45 vse skupaj, razdalje 12,7 km, 980 višincev, naslednjič pa spet kaj iz razširjene slovenske planinske poti.